Finala Fabko proti lokalnemu heroju Mister X-u. Fabko mariborski beast, nekoč znan kot šef Maribora, ki je sicer malo poniknil pred prihodom Street Fighter 4, ampak zdaj dokazuje, da izkušnje štejejo. Krosa psihi. Ponoven jump in, to zahteva reakcije. In ja, odličen punisher Boruta. Borut je naštudiral svoje zadeve, kljub pomakljivosti Feilonga. Uspe. In ja, to je mesh defense. Ojoj, ni cross up. In odličen cross up. Ta je bila sumljiva. Po koncu te igre bo treba pregledati, če ni Fabko namontiral kak action replay v svoj stik, ker to res ni bil krosat. Oziroma je bil, pa ni bil. Kakorkoli, Galko čita in Fabko tudi. Vsi blanke, jasno. Druga igra. Feilong je tukaj dokaj zreducira na čakanje, ampak no, ima pa Reka. Reka lahko odloča. Reka! Punish nekaznovabilnega. Odlična serija linkov, blizu smo Stanu. Agresivno, no, Stan Meter se je resetal, ampak dobro, poveduje. Kvalitetno vodstvo Feilonga in zaenkrat igra dokaj brezkompromisno. Odlična obramba, trademark od Feilonga, mesh select. In ja, perfekten napad. 1-1. Ja, moram pa malo navijati za teammate-a, ne? Sicer privoščim tudi blanki, ampak ne glim vsem blankam, no, toliko pa niste simpatični. Feilong. A, tokrat branu, treba se zavedati, da slide potuje 2 dni in vedno zadene, tako da ga je treba v glavnem blokati. Throw, u kot, cross up city, ni tik trova proti Feilongu, v temu je dober, škoda, falil je reakcijo in zmeda v obrambi. Blanka je povedal, to zna biti odločilno vodstvo. In... ja, spet ena polgoljufljiva, cross up, ne cross up. Ja. Fabko zmore neke zapukane cross upe, dobro to. Ja, če izluščimo dobro igro vseh treh blank, dodamo Galkovo pravo moškost, mislim, da tu lahko dobimo že ultimativno blanko. Ni tik trova na Mr. X-u, je pa mesh trov je tudi dober. 5 cross up, ki ni cross up, a pameten forward dash ven iz cross upa. Tehnika, ki jo Borut prvo vlada, tokrat smo jo videli malo, punish, knockdown v kotu, cross up v mesh throw, timing je treba zavladati. Blanka je povedal, brezvezno poskakovanje nazaj naprej, to je trademark od dobrih blank. Ne, ni treba, da on pride kam, samo ti pridi do njega in žri elektriko. Jump in na jump in! Dober punish elektrike, whiff. In ja, 1-0 za Boruta. Feilong se bori, moram pohvaliti igro. Dobre živce ima, nima načinov za dobro napadati, ampak ima načine za kaznovati. To zahteva dobro obrambo, kar je cenjena zadeva. Reka, kick Reka, elektrika reversal. To so moške poteze. Ali bo blokal, bo blokal. Ni blokal. In pol energije dol. Cross up. Ne pusti se tik trovat.
Mesh v prazno in tik throw. Vsak čip je dober. Neugodna pozicija za našega favorit Kineza, ki ne sme niti blokati tega bola. Oh, reversal elektrika, ko si v dvomu, mešaj po vseh gumbih. In to je to, 1-1. Match point za Fabkota, ki vodi skupno v skupnih mečih. In utrujen komentator, ki se lovi sam sebe. Ampak dobro. Paniš elektrike, lahko bi bil močnejši. In ja, rekel zdaleč. Sweep zdaleč je še boljši. Dober mesh select z varnim ADC-jem. Nič se ni zgodilo. Sweep zdaleč. Bolje pozna ura, močnejši so sweep iznenada. To je dejstvo in ja, Fabko je prišel v pomembno vodstvo. Ghetto ball v pristanek, v prijem. To je to. Fabko napreduje v polfinale. Blanka wins. In to je takoj naslednji Blanka.